Pozdravljeni, danes bomo govorili o električni moči. Torej, napišite naslov: električna moč oziroma moč. Torej, kot že veste, ne, moč označimo s črko P. In torej, moč označujemo, torej enota za moč je vat. Torej, kaj se dogaja, ne? Zdaj, torej, če govorimo čisto klasično, ne, mi poznamo formulo za moč. Moč je, torej kaj, koliko dela opravi nekdo v nekem času. Torej, vat je džul olovljena sekunda. No, in sedaj imamo torej eno električno vezje, ker govorimo seveda o elektriki. Torej, imamo baterijo. Tako. Ali pa bi lahko imeli še kak upor, nekakorkoli, tudi sama žarnica, ta žarnica predstavlja upor. In torej, sedaj v bistvu si lahko torej zastavimo naslednje vprašanje. Ne. Torej, če nekdo dela, torej, seveda opravlja delo z neko silo, recimo potiska nek zaboj, in v nekem času torej opravi delo. Kakšno delo pa opravlja torej baterija? To je tisto ključno vprašanje. Kakšno oziroma katero delo, kaj je delo baterije? Se pravi, kako bi lahko delo povezali z baterijo? Ali pa z bilo katerim virom napetosti? Nekdo bi rekel na prvi pogled, pa se baterija nobenega zaboja, ne premika ničesar, kar bi videli, torej kako bi lahko govorili o delu, ne, v povezavi z baterijo. Ne. Torej, ampak vseeno, ne, rekli smo, definirali smo električni tok, teče od plusa k minusu skozi žarnico, žarnica zasveti in nazaj k torej minusu. Ne. Torej, električni tok, analogijo smo seveda povedali podobno kot recimo vodni tok in potem smo govorili o poru in tako dalje. Ne. Ampak v resnici smo povedali, ne, v resnici smo rekli, če se spomnite, ne, v kovini so tisti elektroni, ne, ključni. Elektroni, tisti prosti, ki niso v tem smislu, ki niso torej vezani zdaj na atom, ne, vsak atom prispeva en prosti elektron in ti elektroni, recimo v povprečju bi lahko rekli, nekje v kovini, ne, potujejo v bistvu od minusa proti plusu, takole, ne. Tako bi lahko rekli, baterija ločuje naboj, ne, se pravi, na minus, ne, deluje električna sila. Zdaj, če bi to tole vodnik bolj debelo narisali, ne, tole ta del, recimo, in bi videli polno, mislim, teh elektronov, seveda, torej so pač še, se torej, zgradba kovine, torej atomi, zaradi tega imamo torej elektronski oblak upora, ne, ampak elektroni pa v povprečju torej čutijo silo, električno silo, saj jih tu na tej strani torej plus privlači, tu jih pa minus odbija, torej električno silo čutijo. Torej ja, drži, baterija deluje na elektrone, ne, ki so električni tok, ne, mi smo rekli, da električni tok je, koliko naboja steče v nekem času, ne, tako definiran, z neko silo. Torej, električno polje imamo od plusa do minusa, takole, ne. Torej, če deluje z električno silo, imamo pospešek, drugi Newtonov zakon, če se spomnite, ne. Torej, mi pa smo že, torej, definirali, mi smo že iz pri prejšnjih, torej, urah izrazili, ne, kako zračunamo del, ne, delo, ki ga opravi nek električni vir, je torej E krat U. U je napetost, E je pa naboj. Delo na enem naboju, ne, če vzamemo en naboj, recimo osnovni naboj, torej, če govorimo o elektronih, ne, lahko vzamemo tu osnovni naboj, je nič zraven, torej osnovni naboj je 1,6 krat 10 na minus 19, ne, amper sekunde,
Spredaj, zdaj, če gre za elektron, pišemo minus, ampak če samo zdaj po velikosti pišemo. Torej, delo je takšno na en elektron. In če zdaj torej, rečemo, torej, moč je delo lomljeno s časom, s t, ne? Torej e nič krat u lomljeno s t, lahko torej pridemo do ene formula, ki ste že verjetno v osnovni šoli srečali, ne? In e lomljeno s t, pač tukaj zdaj e nič lomljeno s t, nima veze, e lomljeno s t, se pravi, koliko naboja steče v nekem času, ne? Je pa v bistvu električni tok, torej i krat u oziroma u krat i, vseeno. Torej p je u krat i. In to je ta formula, ki jo bomo uporabljali, ne, pri nalogah o električni moči. Hkrati zraven te formule pa uporabljamo še torej naš slavni torej Ohmov zakon in v kombinaciji z Ohmovim zakonom in z formulo, ki pač povezuje moč s tokom in napetostjo, ne, lahko torej rešujemo določene tipe nalog. Se pravi, take tipe nalog vam bom tudi poslal, da boste torej jih rešili in je to to. Če imate pa kakšno vprašanje, povejte, vprašajte, kadarkoli. To je to. Se vidimo.